Mokrišče Zdravci v Šmarješki občini je vsem ljubiteljem ptic, skupaj jih je tja prišlo več kot 50, tudi tokrat ponudilo zvrhano mero užitkov. Ja, vsa mokrišča so idealni prostori za življenje. Ne? Vemo, voda in blato, to je ena taka krasna kombinacija za razvoj od mikroorganizmov, da potem naprej. Ne? Cel stadi, kar pomeni ogromno hrane za ptice. Ki jim še kako prav pride na dolgih selitvenih poteh v toplejša prezimovališča. Obročkanje ptic so bili zaradi septembrskega deževja in poplavljenih Zdravcev primorani trikrat prestaviti, zato nekaterim vrstam tokrat ni bilo več mogoče nadeti aluminijastih obročkov. Je pa zato drugih vrst veliko več, ki se selijo kasneje. Se pravi, to so recimo trsni strnadi, sive pevke, taščic je neverjetno velike. Taščic imamo letos, nikoli še nismo imeli to. Ogromno število. No. Skupaj kar 233 ptic, ki so pripadale 22 različnim vrstam, je letos obročkal tudi mladi, a prekaljeni poznavalec Ruj Mihelič. Glavni namen obročkanja je to, da se pravi, mi lahko sledimo premikanje ptic in ko tukaj recimo mi te ptice obročkamo in če jih nekje druge ujamejo, pa lahko vemo, kje so se premikale. In v bistvu to se izvaja že zelo dolg let, to je ena najstarejših metod za preučevanje živali. Član Društva za opazovanje in proučevanje ptic Slovenije z Primorske je obročkanju v Zdravcih prisostvoval prvič. Opazovanje na številkah je neverjetno, po vrsta bi lahko bilo malo bolj raznolika, ampak nekatere leta so taka, drugače pa je veliko zabave. V obročkanju, ki je potekalo tudi v večernih urah, pa so še posebej uživali najmlajši, ko so nazaj v okolje takole spuščali pernate prijatelje. Še predtem pa je za pravo malo simfonijo narave poskrbelo na tisoče škorcev.